Je to to. Živjo, jaz sem Mateja Dela Corda, urednica portala Odprta kuhinja in danes ne kuham sama. Ja, živjo, jaz sem se danes pridružil, sem Valentin Bufolin, najboljši sommelier Slovenije in tukaj sem, da poskušam pomagati in kakšno vinsko spremljavo na koncu naredim. Tokrat je na vrsti piščančja parmigiana. Valentina, si že jedel to stvar? Pa v bistvu ne. Navajen sem tiste prave parmigiane, ki je z melancani narejena. Ne? No, vse v bistvu to je ena taka podobna zadeva, tudi po navdihu. Sicer ni popolnoma italijanskega izvora, ima ameriške korenine. Se je pa potem razširila povsod po svetu. Jaz predlagam, da se kar lotiva. Dejva provati. Moška roka, lepo prosim, če malo potolčeš piščanca, samo na tem delu, da se izenači. Valentina, poznaš kakšen dober trik za boljšega pohanega piščanca? Pa v bistvu en šef mi je enkrat prišepnil, da je dobro dati že v jajce nekaj oljčnega olja, zato ker pravijo, da bo potem tudi bolj hrustljavo na koncu. Torej, skorica bo hrustljava, da bo pa še bolj taka žmohtna. Ji bomo dodali polovico prej zmletega parmezana in pa žlico origana. Zdaj pa hitrostno panir. Mateja, kaj pa, če nekdo mogoče ne mara toliko olja ali pa cvretja sploh? Ja, v bistvu se lahko piščanca klasično spanira in potem še surovega, tako kot smo mi zdaj že ocvrtega, da v pekač, mogoče podloži s papirjem za peko. In piščanca normalno speče v pečici, lahko se malo pokaplja z oljem, da je vseeno malo bolj zahrusta na koncu. Valentin, zdaj pa še zadnji zaključni trenutek in sicer vsako piščančje prso bomo lepo malce obložili z paradižnikovo omako, parmezanom in pa mocarelo. In potem boš ti to odnesel v pečico. Ok. Takole, dve žlici recimo na vsako. Damo tako po sredini. Ostanek omake bomo porabili za fetučine. Piščanca bomo postregli s testeninami. Testenine smo zmešali z ostankom paradižnikove omake. Valentin, danes si poskrbel za vinsko spremljavo. Kaj si izbral? Ja, pri izboru vinske spremljave sem se osredotočal na komponente krožnika. Ne glede na to, da je pohan piščanec, da imamo paradižnikov omako in testenine, vseeno strukture je precej na tem krožniku in rabimo vino, ki bo imelo strukturo. Obenem je obilo aromatike, ne? Ta kar diši iz krožnika ven, da imamo precej enih, bom rekel, škrobnatih komponent, masnih komponent, se pravi, rabimo nekaj, kar bo znalo uravnovesiti vse te zaznave, zato sem izbral vino, ki ima tudi malo več tanina in predvsem več strukture. Obilo je sočnosti, tako da tudi malo bolj alkoholno predstavno vino. Izbral sem Capris Cabernet Sauvignon iz kleti vina Koper. Gre za Cabernet Sauvignon, ki je 18 mesecev zorel v barik sodčkih iz francoskega in slavonskega hrasta in mislim, da se bo idealno
pospremilo z parmižanom, ki so jo pripravila. Odlično, jaz sploh ne moram več čakati. Na zdravje. Na zdravje.